V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. No, včeraj je bilo Marijino vnebovzetje, nekateri so molili, nekateri so šli na procesije, v čas naši Materi Božji, ki je bila vnebovzeta, ki nam je rodila Jezusa, našega odrešenika. Vendar pa nažalost ni tako, da vsi našo Mater Božjo častimo tako, kot ji pripada. V današnjem svetu sprevrženih ljudi, kjer je za marsikoga sprevrženost nekaj čistega, normalnega, so določeni ljudi, na katere treba posebej opozoriti, kot je Veronika Mežnar, Dan Yoga. Tukaj imate njeno spletno stran, se bomo šli še malo bolj podrobno povedal, kaj se je zgodilo. Torej, na njenem Facebook profilu, seveda, ker sem jo izpostavil, me je takoj blokirala, tako da vam danes nič ne morem pokazati drugega, razen pogovora, ki ga med nami, ki ga bom pol malo prebral in pokazal, da boste videli, o čem se gre, ki je sicer tukaj, bomo šli že pol čez, in da so zadeve resne. Torej, kaj je tale Veronika, ta tarot učiteljica, tarot karte samih demonskih stvari dala ven in seveda, ki našo mater Marijo tako nagnusno izpostavi včerajšnji dan njenega vnebovzetja, da je to praznik vagine. Zdaj točno, mislim, da sem čisto točno povedal, glede na to, da se seveda Satan pol take stvari blokira, da vi ne vidite se, da niso izpostavljene, vam točno več ne morem povedati, dokazati, ne? Ampak, da je bil včerajšnji praznik, praznik vagine. Torej, tako nizko gredo. Ne? Določeni posamezniki. Zdaj pa tako. Verjetno bo tudi ta Veronika Mežnar in te njene joge, karkoli so, ne, prijateljce ali pa karkoli poslušale. Najprej tako, jaz imam tri punce, tri hčere. In meni je zelo, zelo važno, kaj bojo te tri hčere spoznavale in ali se bodo pustile takim demonskim osebam, kot je Veronika Mežnar vodit. Zelo pomembno. Pa tudi seveda upam, da se blokirate iz njihove skupine, pa tudi ostali, po tem današnjem mojem učenju spoznali, kaka je prava pot in se odvrnili od teh demonskih sil. Ker v ozadju so tudi spiritual coach, seveda ja, absolutno ne, spiritual coach in tarot. Ne? Vidite, tam na koncu imate tudi tarot, tudi do tega bomo še prišli. Branje iz kart, poleg seveda reiki in tak dalje. Ne? Torej, to so vse demonske sile, ki so, ki mi vemo, da so. In jih ne zanikamo. Ampak mi ne gremo po tej poti. Mi gremo po poti odrešenja, po poti našega gospoda Jezusa Kristusa, katere taki itak, ne samo da ga zanikajo, ampak ga sprevračajo, ker Satan se sprevrača. Zdaj, če bi vedel, kako se spravračajo pol take Veronike, take Mežnar Veronike, tudi gospoda, ne vem, no. Ampak, ker je naša mati Marija, naša mati, se moramo mi postaviti za njeno čast in braniti njeno čast in povedati resnico in opozoriti. In seveda so takoj blokirali, ker to Satan itak dela tako v temi, zavaja nekatere, ker oni se ne upajo dejansko imeti svojih pogledov jasno. Tako imam na primer jaz. Jaz imam čisto jasno, pa me naj napišejo, da nimam prav, pa jih zaradi tega jaz ne bom blokiral. Ne? Ampak oni so pa blokirali me, tako itak. Ne? Torej, tale gospa Veronika Mežnar je na svojem Facebook profilu rekla, da je bil včerajšnji praznik, praznik Marijinega vnebovzetja, praznik čaščenja vagine. In da predstavlja Marija praznik vagine. Ja, si morate vi to misliti.
Mislim, dobro, zdaj če že tako gledamo, zakaj pa ni bilo črevesja, se je gospod prišel in vsak, kot vsak otrok pride, po, jaz nisem doktor, jaz sem elektrotehnik drugače, ne? Pa mi ne boste zameli, če nimam zdaj nekih latinskih izrazov, da pride po črevesju iz maternice, zakaj ni praznik maternice, zakaj ni praznik črevesja, ne vem, zakaj ni praznik žnabličkov, česa korekoli kam, kjer pride človek ven. Torej, to njihovo demonsko sprevračanje. In jo menjati v tem kontekstu. Žal, katere gospe in gospodje ji sledijo, sledijo takim ljudem v pekel. Če ne v pekel, vsaj v vice in v večno sramoto. Če se ne spreobrnejo in ne skesajo. Torej, gremo malo zdaj pogledati najprej, kdo sploh ta Veronika Mežnar je, na? Tu piše dan joga, lejte na njeni strani, si lahko pogledate na www.danjoga.si, učiteljica. No, dobre. In tukaj piše, inštruktorica joge, joga, učiteljica, učiteljica meditacije, reiki, terapeutka, ne, tudi reiki vemo, kaj je. Bioenergije, spiritual coach, apsolutno, apsolutno, demonski. Demonsko posedovana, bomo šli še naprej z dokazovanjem tega. NLP mojstrica. Dobro ti, NLP mojstrica. Jaz govorim o kontaktih z NLP. Jaz sem lahko 7 let in pol prehajal ven izven telesa. Jaz sem s temi izkušnje. Zdaj bi jaz bi rad videl, če si ti NLP mojstrica. Dej ti to nam malo nekam na YouTube pa na Facebook, če te ni strah, malo povej, kaka si ti to NLP mojstrica, kaka imaš ti to izkušnje, ali imaš ti to samo tistih par ljudi okoli tebe, ki jih zavajaš lahko. Ne? In tarot. Ne? Tarot. Gong yoga tudi. Yoga nidra. Joga za otroke, ja, tudi to je joga za otroke, apsolutno. Satan že itak zavaja, ne, mislim, vse te, tudi za LGBT pa kute, itak dosti blizu temu, ne. Moje pol jogo za otroke, vse to je ene vrste to, ne. Satan ima enih tisoč teh zadev, po katerih zavaja, ne. Torej, če se stavim samo malo za trenutek na tarotu, ne, bere karte iz tarota, torej ima povezavo z demoni, apsolutno, o tem jaz govorim. Da imajo taki ljudje povezave z demoni. In ker so demoni dosti dlje časa na zemlji ko mi, in ker so duhovna bitja, poznajo tudi našo preteklost, poznajo, kaj se je kje zgodilo, poznajo marsikaj. In tako tudi takim dajo. Ali preko kart, ali preko njihove kao intuicije, zato ker so demonsko posedovane osebe. Bomo še naprej, kaj te piše, kaj ona sama piše. Da bom dokazoval tudi lahko preko svetega pisma, da boste videli, kako so te osebe, kako je ta oseba demonsko posedovana. Torej, vemo kaj, da se pa preveč dolgo nastavljam, bi rad končal ta video v enih 15 minutah. Ne? Torej, vemo kaj je tarot, branje iz tarot kart, kakšen je to spiritualizem, kakšne so to demonske zadeve v ozadju. In seveda opozarjam tudi vse ostale, ne samo moje hčerke, da spoznavajo, da spoznavajo. Torej tudi, ko bom še pol navajal, ne, gospe, ki smo se pol, ki so bile sicer ene proti, pa tak, ne, ja, mi te druge stvari ne spoznavamo. Ja, spoznavaj, če imaš odprto glavo. Če imate pa zaprte glave, vas bo pa Satan tako zavedel. In vas bo peljal v večno pogubo. Ampak ima je pravilno, ima itak zaprte glave. Ne? So omejeni so. Kukojn, kaj je meuno. Pa kojn ni bil omejen. Kojne so človeki omejili, da so mu dali tisto. Ampak to je dobesedno to. Ne, ne raziskujejo, kaj je. Torej, gremo dalje. Še na njeni strani. No, kaj piše? Kaj piše ona sama o sebi? No? Empatili bi se, zdaj, da bi to probal v 15 minutah dobrih rešiti.